Lepo pozdravljeni iz Ljubljanskega studija 136, to so vesti na vesti. Včeraj je uradni govorec Ministrstva za zunanje zadeve Milan Balažic ponovno spregovoril o večnih in zgodovinskih pogajanjih, o sporih in sporazumih glede sosedove meje s Hrvaško. Izpostavil je najnovejši REN2 model, ki je zrasel na olivjevem zeljniku in se potrdil na popoldanski kavici Kosor Pahor. Olijevem! Torej, te dni se pripravlja ta osnutek arbitražnega sporazuma. To je pravzaprav bolj ali manj končno besedilo. Ne. Minister je povedal, da gre za še vprašanje spremenjene časovnice. Sporazum je načeloma usklajen, zato smo tudi predvideli še en tehnični sestanek in datum tega sestanka je tudi že določen. Tehnično smo torej bolj ali manj v končni fazi, če verjamete seveda. Kot posebna gostja se je včerajšnje tiskovne konference zunanjega ministrstva udeležila Ana Novak, predstavnica projektne enote za globalne izzive. Spregovorila je o strategijah, ki jih je minister Žbogar 18. septembra letos predstavil v New Yorku še drugim šestim državam, ki so vključene v svetovni projekt. Vsebinsko, kaj na tem ministri razpravili, je pa razdeljeno v štiri tematske sklope. Prvi sklop so podnebne spremembe, kot se pojavljajo na agendi zunanjih ministrov. Drugi sklop je diversifikacija energije, energetskih virov s poudarkom na obnovljivih virih energije. Tretji sklop je voda, pomanjkanje vode, preveč vode, upravljanje z vodo. In četrti je podpora znanosti. Podpora znanosti za zemljo, kot temu rečemo, kar združuje znanosti tako na osnovi kot poslovni. Boštjana Veseliča, nekdanjega novinarja RTV Slovenija, ki nas zdaj informira na InfoTV in se je ukvarjal z afero Patria, so povabili na razgovor s kriminalisti na Vrhovno državno tožilstvo. Veselič je zaslišanje opisal takole. Lahko povem, da se je zaslišanje oziroma to pričevanje karkoli že končalo v 5 minutah. Povedal nisem nič, rekel sem, da sem vse, kar sem imel v tej zadevi zapovedati, objavil v TV Dnevniku. To je bilo to v bistvu, zdaj pa razen tega lahko rečem, da menim, da gre za pritisk, da bi se skupina za pregon organiziranega kriminala morala ukvarjati s čim drugim, ne pa s tem, kaj novinarji poročamo in kako poročamo o zadevi. A si videl pofukane policaje, ki se spravljajo na smerje? A pa to ni res, no? Oni se mogli spravljati na une, ki producirajo afere, ne pa une, ki poročajo o njih. Ne bom se jezila, sploh. Lahko delaš karkoli, jaz sem bom jezila. A bo pa ve? Arheologi še vedno pridno kopljo po parku Zvezda. Kaj so počeli in našli minuli teden, nam je povedala Jožica Hrustel. Kakor ste videli, smo najedli še več grobov. Na samem južnem robu severnojmonskega grobišča in tale je eden najbolj imenitnih, kar smo jih našli. In ne samo, kar smo jih našli tle, ampak tudi globalno gledano. Je zelo zgoden grob. Gre za avgustejskega, se pravi, zelo natančno ga lahko datiramo tam v nastanek same Emone. O mestu žensk, komentar dneva Urša Vidic. V petek 9. oktobra Društvo za promocijo žensk v kulturi Mesto žensk ponovno odpira svoja vrata. Tokrat z jubilejnim 15. mednarodnim festivalom sodobnih umetnosti Mesto žensk. Ker umetnost ne ostaja imuna na problematiko svetovne globalizacije in njenih posledic, smo za letošnjo temo festivala izbrali svetovni jug. Besedo bomo torej dali umetnicam, aktivistkam in teoretičarkam iz celega sveta, predvsem pa iz okolij, ki so do ženskih umetnic neizprosna. Tekom festivala bomo tako lahko uživali v različnih umetniških dogodkih na različnih ljubljanskih prizoriščih, ki nas bodo vabila k ponovnemu premisleku o kulturnih, globalnih, ekonomskih, okoljevarstvenih, političnih in drugih problematikah, ki jih termin Svetovni jug zavzema. Vabimo vas, da se nam pridružite na 10-dnevno popotovanje po dogodkih Mesta žensk. Več o programu pa si lahko tudi preberete na naši spletni strani www.cityofwomen.org. Hvala. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac.
Včeraj je bila v Kino Šiška otvoritev razstave Jorge Rodriguez Garade, ki je oktobrski rezident Mote, to je muzej začasnih umetnosti v Ljubljani. Danes začne s svojim najnovejšim delom. Z oglem bo na fasado upravne enote Šiška narisal več metrov veliki portret Ljubljančanke Tine. Ej, veš, koliko je to Tino spoznal, ne? Pač šel je v bar in mu je pač kavo prinesla in mu je bila všeč. Se je ful lušno, ful. Vreme. Ker so meteorologi zaznali v zadnjem času upad temperature, se v naš studio 141 na Poljanski 6 vrača švic mikrofona. Vabljeni danes ob 8. zvečer, kjer se boste lahko ogreli ob ŠKM bandi. Iz ljubljanskega studia 136 to so bile Vesti na Vesti. Pa lep četrtek.